Barbara in sem iz spletne trgovine Moj ljub. Danes bomo skupaj izdelali eno takšno majhno torbico, v katero lahko spravite telefon, majhno denarnico in ste pripravljene za na pot. Zdaj, kaj potrebujemo prvo, je seveda preja. Jaz uporabljam našo premium t-shirt prejo od Rainbowa. Danes bomo uporabili tole modro blue in pa bež kapučino barvo. Zraven prejce potrebujemo seveda eno fajn kvalitetno hlačko. Pri nas dobite od Dropsa Pro Circus, bomo pa delali z 5,5 mm. Glede na barno kombinacijo sem se danes odločila, da bomo kovinske dodatke uporabili v zlati barvi. Vkolikor želite kakšno drugo barvo, imate na razpolago še kovinsko črne, staro zlato, srebrno. Zdaj za tega čopka bomo potrebovali en tak karabinček. Se pravi, karabinček v zlati barvi bom jaz uporabila. Potem potrebujemo eno zapiralo, danes bomo uporabili magnetno zapiralo in sicer kvadratno, ki je malenkost bolj trpežna, malo bolj močna in se ušije v torbico. In pa jaz na koncu dodam še vedno en tak našitek, našlo z našim logotom. Zdaj, vkolikor takega našitka nimate, imate v naši trgovinici tudi klasične, standardne našitke z temle napisom handmade, ki prav tako potem zelo lepo tudi pašejo na torbico. Evo, pa začnimo, pa naredimo skupaj eno takšno lepo torbico. Začele bomo z modro barvo in sicer bomo nasule 17 verižnih petelj. Malenko raztegnemo. Naredimo prvo zanko. Takole, zanko in nasujemo 17. Takole. Malenko raztegnemo, da jo poravnamo. Imamo 17 verižnih petelj. Zdaj bomo pa šle z kvačko in obadale, obrnemo se nazaj in bomo obadale v te zadnje dele. Se pravi, ne gremo tukaj zgoraj nazaj v zanke, ampak bomo šle tukaj v tele zadnje mešičke noter. Tegale. Evo, obodemo noter, zajamemo, potegnemo nit skozi in še enkrat skozi. Na ta način delamo pol goste petlje. Se pravi, naredimo prvo, gremo v naslednjo, zadnji mešiček, zajamemo, naredimo drugo. In gremo nazaj vse do konca oziroma do prve zanke, s katero smo začele. Tukaj smo zdaj prišle do te začetne zanke in zdaj bomo tole začetno zanko potegnile skozi. Se pravi, ne bomo šle takole, ampak bomo ta repek od začetne zanke prijele in ga potegnile tukaj čez zanko ven. Evo, takole. In imamo ta prvi spodnji delček. Vzamemo nit, s katero delamo. Ubodemo v prvo zanko, v celoti, se pravi v celotni srček. Zajamemo, potegnemo skozi in naredimo eno verižno petljo. In s tem je to tudi prva zanka. Gremo v naslednjo, naredimo drugo gosto petljo. Ne zategujemo preveč, se pravi, gledamo, da sta obe zanki, ki sta na kvački, približno v isti liniji. Zajamemo, potegnemo skozi druga, naslednjo, zajamemo, potegnemo skozi tretja. In jih naredimo vse skupaj 15. 1, 2, 3. Štiri.
Se pravi, jih imamo tole začetno, ko smo naredile verižno petljo, ki bo štela prva v zadnji, potem imamo pa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zdaj bomo pa na tole vrhnjo, tukajle, v zadnjo, zgornjo, prav tako moramo iti čez obe, čez oba, čez celoten srček, takole bomo nasule jih noter v isto 4 goste petlje. Da gre malenkost težje. Ena. Dva. Tri. In pa 4. Tako. Zdaj se pa vračamo nazaj. Zdaj gremo pa nazaj. In bomo prav tako šle vsako petljo po eno gosto petljo. Se pravi, gremo v prvo in bo vse skupaj ponovno 15. Prva gosta, druga gosta. En, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, enajst, dvanajst, trinajst, štirinajst, petnajst. Se pravi, jih imamo. Tale je verižna, 15 na eni strani, 4 na koncu v isti in 15 na drugi strani. Zdaj bomo pa v to zadnjo, v katero smo tudi delale tole prvo verižno, bomo naredile še 4. V isto. Prej mora biti v tole isto zanko. Ena. Dva. Pa bomo ta repek kar dale tukaj zraven, tako noter. Tako bomo ukvačkale. Tri. Evo. Tale verižna se bo prekrila. Zdaj bomo pa delale naslednjo vrstico. To imamo zdaj, se pravi, če gledamo tukaj, to imamo zdaj tale del. Tukaj. Zdaj bomo pa rabimo tale robek, tako da bomo dobile tale robek, bomo delale samo v zadnje dele zank, se pravi od tega srčka bomo delale, v zadnje bomo zajemale. Kaj bomo zdaj tukaj naredile, je odrezale nit. Bomo pa zanko malenko spotegnjeno nazven, da imamo tukaj, se pravi, večje zanko. In bomo šle z kvačko od zadaj skozi tole ta prvo, se pravi ne skozi tole, ki je skrita spodaj, to je ta od verižne prve, ampak gremo skozi to ta prvo gosto petljo od zadaj, skvačko noter, tako. Zajamemo tole zanko, s katero delamo, jo povlečemo skozi. Takole, jo imamo tukaj zadaj. In zdaj gremo z kvačko samo skozi, ne skozi, se pravi, to je zdaj ta del, ko smo šle nazaj. To je tale ta zadnja zanka, ampak ne gremo skozi celotno ta zadnjo zanko, ampak samo skozi zadnji del in zadaj skozi ta mostiček. Takole. Se pravi, imamo tukajle zadnji del zanke in mostiček. Tale zanka, s katero delamo, jo zajamemo okoli. Tako. Imamo zdaj na kvački zadnji del zadnje zanke, ta mostiček in pa zanko, s katero delamo.
In zdaj prejo zategnemo in povlečemo nit skozi vse tri. Takole. Evo. In naredimo prvo gosto petljo. Gremo v naslednjo, ponovno, samo v, se pravi ne v celotni srček, ampak samo ta zadnji del in pa zajamemo zadaj še ta mostiček, evo, takole. Da imamo na zanki praktično dve. Zajamemo, potegnemo skozi, poravnamo zanki in naredimo drugo. Na ta način gremo vse okoli in moramo imeti 38 gostih petelj. Se pravi, tudi zato ta prvo. 1, 2, 3, vse okoli, do 7 jih more biti 38. Skozi to ta zadnjo, 38, se pravi, gremo od zadaj v zadnji del srčka, skozi tale mostiček, zajamemo, potegnemo skozi, poravnamo, zajamemo, potegnemo skozi, naredimo zadnjo gosto petljo v tej vrsti. Zdaj pa zanko povečamo, razrahljamo, gremo ponovno skozi ta prvo, od zadaj, takole. Zajamemo zanko, potegnemo skozi, zategnemo. Evo, takole, malo poravnamo. Zdaj gremo pa skozi ta prvi V. Zdaj bomo pa delali v te V notor. Se pravi, klasika V spredaj in zadaj za mošničkom je V zadaj. In gremo v ta prvega skozi notor z kvačko obodemo, evo, zajamemo nit, jo potegnemo skozi, takole, zajamemo oziroma damo na kvačko še tole od prejšnje zanke, imamo na kvački potem dve in potegnemo nit skozi obe dve in dobimo prvo gosto petljo v tej drugi vrstici, ko gremo v višino. Zdaj bomo pa delali tak, se pravi, prva je gosta, ena gosta v eno. Zdaj gremo v naslednjo, bomo naredile dve gosti petli v eni. Se pravi, gremo v V, ne delamo v te zgorne dele, tukaj, ne. Del gremo tukaj noter, se pravi, spodaj v ta V in zadaj pridemo tukaj v tem V-ju ven. Upam, da se vidi. Zajamemo, potegnemo skozi, naredimo eno in na to v čisto isto še eno gosto petljo. Pravi dve v eni. Zdaj naredimo 13, v naslednjih 13 po eno gosto petljo. Ena. Dva. In 13. Tako. In v naslednjo bomo naredile ponovno dve v eni. Se pravi, dve gosti petlje v eni zanki. Oziroma v eni gosti petlje. Tako. Naredimo, se pravi, v tejle ena. In še ena. Dve v eni. Potem gremo štiri po ena gosta petlja. Ena, dve, tri, štiri, štiri po ena
in v naslednji ponovno dve. Dve v eni. Ena, dve. Tako, zdaj smo že na drugi strani in gremo nazaj. Gremo ponovno 13 po ena. Ena. Dvanajst, trinajst, tako, evo, in v naslednjo dve v eni, se pravi, dve gosti petlje v eni. Ves čas res pazimo, da gremo, se pravi, da ne delamo, da ne obadamo tukaj zgoraj, ampak da res obadamo spodaj v tele noter srčke, se pravi, te v te veje noter, jaz pravim, tako je en kot en ve in gremo v sredino in prav tako na drugi strani mora ven priti v sredini. To treba res paziti, da pride v sredini, da ne pride malo levo ali pa malo desno, ker drugače se potem zamakne. Evo, naredimo dve v eni, ena, dve in na koncu ostanejo še tri. Saj smo je bila prva, je bila potem ena, ne? Če se spomnimo, ena, dve in pa tri. Tako. Takole. Evo, malenko si jo poravnamo. Da je ne bo vleklo. Kaj raztegnemo malo. Tako. Zdaj bomo pa še naredile tole, ta repek. Bomo še malenkost povlekle skozi. Ker bo potem težje, ko bomo enkrat šle v višino. Tole zanko bomo zdaj ponovno, kot standardno, povlekle skozi ta prvi del, zgornji del. Tukaj se dela zgoraj, v zgornji del zanke, v klasični del, tako. Evo, gremo od zadaj, povlečemo skozi, zategnemo. Takole. Zdaj bomo pa šle samo skozi. Tega le, ko smo šle nazaj tukaj skozi, ga objele, takole, imamo samo dve, da s tole smo šle nazaj in potem objamemo iz te strani in potegnemo nit skozi. Tako, in naredimo eno verižno petljo. Eno prvo bomo spustile in gremo v naslednje, se pravi, tole spustimo in gremo v tole, noter, zdaj gremo pa skozi zgornje del, se pravi, gremo noter, zajamemo, potegnemo skozi in naredimo gosto petljo. Tako. Zdaj pa gremo z kvačko, bodemo eno nazaj, v tole, ki smo jo pustili prosto, noter, od zadaj zajamemo nit, jo potegnemo skozi, tako, ovijemo nit skozi kvačko, jo primemo s prstom in gremo še drugič skozi, zajamemo, potegnemo ven in ponovimo še enkrat, se pravi, ovijemo okoli kvačke, gremo nazaj noter, zajamemo, potegnemo skozi. Tako, zdaj pa nit potegnemo skozi vse, te, kaj jih imamo na kvački. Evo. Tole pustimo prazno, gremo v naslednjo in naredimo gosto petljo. Tako. In imamo prvi ta pufi vzorec. Zdaj pa gremo spet, tale smo pustili prosto, gremo nazaj,
zajamemo, potegnemo skozi, ovijemo okoli kvačke, gremo nazaj noter, drugič zajamemo, potegnemo skozi, še eno ovijemo okoli kvačke, gremo še tretjič nazaj skozi, tako in potegnemo na nežno, ponovno skozi. Evo. Eno pustimo prazno, gremo v naslednjo. Gosto petlja. Tako. In zdaj ta vzorček ponavljamo vse skozi, se pravi, delamo eno spustimo, naredimo gosto petljo, se vrnemo nazaj, naredimo ta pufi vzorec, ponovno eno spustimo in naredimo cel krog okoli. Pa dajmo zadnji dve narječe skupaj, se pravi, eno pustimo prosto, gremo v tole, naredimo gosto petljo, nazaj obodemo, zajamemo, potegnemo skozi, ovijemo prvič, gremo drugič skozi, zajamemo, potegnemo skozi, ovijemo in gremo še tretjič, potegnemo skozi in na rahlo nit povlečemo skozi vse na sanki. Pustimo prosto in gremo v to ta zadnjo. Naredimo gosto petljo. Tako. In ponovimo. Nazaj, zajamemo. Potegnemo skozi. Vijemo, bodemo, zajamemo, potegnemo drugič. Ovijemo, ubodemo, zajamemo in potegnemo tretjič. Potegnemo skozi vse na zanki, tako. In bomo pa tole nit odrezale, ker bomo spremenili barvo. Povlečemo skozi. Tako. Zdaj, ko smo urezale, gremo skozi tole najvišjo zanko, se pravi prva, druga, ta tretja. Ubodemo, potegnemo nit skozi, zategnemo in naredimo tukaj eno tako praktično navidezno zanko zgoraj. Tukaj bomo naredile. Evo tako, moramo iti nazaj. Da gremo tukaj v sredino. Nazaj, takole. Zdaj bomo pa tole nit v te zadnje konce noter, tako dalje. Se pravi, gremo z kvačko v zadnji del, zajamemo, potegnemo skozi. Gremo eno naprej, skozi zadnji del zanke, zajamemo, potegnemo skozi. Gremo v tega naslednjega, v ta zadnji del, zajamemo, potegnemo skozi. Na ta način bomo potem ta repek lepo od prejšnje barve okvačkale noter v torbico. Bomo pa vzele novo barvo. Tole bomo dali modro na stran in bomo delali z tole kapučino. Tako. In bomo ubodle tukaj v tole, kaj smo naredile, tole navidezno. Ubodemo, zajamemo. Stimo si malo daljše, da bomo potem okvačkale noter. Potegnemo skozi in naredimo eno verižno petljo. Gremo v tole naslednjo, zajamemo, potegnemo skozi in naredimo eno gosto petljo.
Zdaj pa gremo v tole, ko smo naredili verižno petljo nazaj, zajamemo, potegnemo skozi. Naredimo, se pravi, naredimo okoli kvačke, zajamemo, gre, vbodemo noter, zajamemo, potegnemo skozi in še tretjič, jamemo, gremo skozi, zajamemo, potegnemo skozi, tako in povlečemo skozi vse. Tole, zdaj smo, se pravi, v to smo naredili gosto petljo, v zadnjo smo delali, tole pustimo prosto in gremo spet v tole z gosto petljo. Ena gosta petlja, takole. Gremo eno nazaj, se pravi tole, ko smo prostile prosto, vbodemo, zajamemo, potegnemo skozi. Uvijemo okoli kvačke, gremo nazaj, vbodemo, zajamemo, potegnemo drugič. Še enkrat, uvijemo, bodemo, zajamemo, potegnemo tretjič in potem potegnemo skozi vse na kvački. Tako, ponovno eno pustimo prosto in gremo v tole z gosto petljo. Evo. Podemo, zajamemo in tako delamo ponovno vzorček, vse skozi do konca. Po istem postopku. Na koncu, ko bomo prišle okoli, bomo na isti način, kot smo z modro barvo zaključile, zaključile z tole kapučino barvo, se pravi, zdaj gremo okoli po enakem postopku. Eno pustimo, naredimo gosto petljo, se vrnemo, naredimo ta pufi zanko in potem spet eno spustimo, naredimo gosto petljo, pufi zanko. Ko bomo prišle vse okoli do sem, bomo na isti način, kot smo zaključile modro, zaključile tole kapučino barvo. Naredimo, zaključimo kapučino barvo. Upeljamo ponovno modro. Upeljamo modro, bomo na tej stopnji. Ko končamo z modro, naredimo še enkrat, končamo z modro in nadaljujemo z kapučino. In bomo prišle do sen. Ko se vidimo tukaj, bomo pa od tukaj skupaj nadaljevale. Se pravi, zdaj ponavljamo vzorček z menjavanjem barve. In sicer tako, da bomo imeli vzorček moder, bež, moder, bež. Tako, zdaj smo naredile 1, 2, 3, 4 vzorce. Tako, evo. In smo tukaj 1, 2, 3, 4 vzorce. Zdaj bomo pa naredile še 1, 2, 3 vrstice po eno gosto petljo v vsako petljo. Se pravi, eno gosto v vsako naslednjo. Zdaj, kaj bomo še tukaj samo zaključile? Šle bomo skoraj spet skozi tega najvišjega, en, dva, ta tretjega. Kole zategnemo, naredimo tukaj eno provizoriš zanko na ta način, da gremo skozi tale zaobljen delček, tukajle zajamemo, potegnemo skozi. In gremo, naredimo eno verižno zanko, gremo v vsako po eno gosto petljo. Takole. Evo, in zaključimo vrsto, se pravi, pogremo od zadaj v zgornji del zanke, tele ta prve, se pravi, ne tele, ko je od verižne petlje, ampak od zgornjega dela zanke, jo potegnemo noter, zategnemo,
In naredimo tukaj eno provizoriš oziroma navidezno zanko. Se pravi, da bo zgledalo tak. Zdaj pa moramo, ne bomo več delali v te zgornje dele, ampak bomo šli ponovno v te veje noter. Kot smo šli tu spode, bomo zdaj šli tudi tukaj. Se pravi, ne gremo tu, ampak bomo obadali noter tukaj v sredini. Zato ne bomo šle na ta način zaključile vrstice, ampak jo bomo tako, da bomo obodle že noter v sredino tele spodnjega veja. Tega bomo malo zmanjšale, takole, da ne bo predolga. Potegnemo skozi nit. Evo, in tale konec zanke, oziroma ta repek zanke, ki smo ga prej povlekli skozi, samo zajamemo gor, tako da imamo dve in potegnemo skozi. Evo, tako in imamo začetek nove vrstice. Zdaj naredimo še po istem postopku še dve vrsti, se pravi v vsako po eno gosto petljo in pa se pravi obadamo v sredino tega veja. To moramo res paziti, da je v sredini in pa da se ne zateguje preveč, da je lepo sta obe zanke gor na kvački poravnani. Poglejmo še enkrat, kam se obada, se pravi obada se tukaj noter. Tu in pride ven tukaj, v ta leve. Tako, tretja vrstica pol gostih petlj je zdaj zaključena, se pravi 1, 2, 3, imamo po eno gosto petljo v vsako zanko. Zdaj bomo pa šle v zadnji vrstici, bomo pa naredile en tak lep robek, se pravi tole, da bo tak koli robek in sicer z pol gostimi petljami. Bomo šle pa isto, se pravi, damo malo daljšo zankico, gremo čez tole ta prvo, potegnemo zanko v notranjost, takole. Zdaj bomo pa šle skozi to ta zadnjo, se pravi, tu smo šle nazaj, čez tole ta zadnjo, od zadaj v sredino in jo potegnemo nazaj noter. Takole. Takole. In tegale repka zdaj tukaj čez eno še nazaj ven. Tako. Zdaj tole je malenkost predolgo, tako da bomo ponovili vajo in bomo šle dale ven in bomo tegale tole zanko malenkost zmanjšale. Tako. Se pravi, gremo čez tole v sredino navznotor. Evo. In čez eno nazaj še jo potegnemo navzven. Tako. Evo. In zdaj gremo v zgornje dele zank, se pravi ne v te veje, ampak v klasične zgornje dele zank, normalno zajamemo, se pravi obodemo v prvo, zajamemo, potegnemo skozi in potegnemo skozi. In na ta način naredimo prvo pol gosto petljo. Gremo v naslednjo, zajamemo, potegnemo skozi, naredimo drugo. Zajamemo, potegnemo skozi, naredimo tretjo, še v zadnjo. Takole. Zdaj bomo pa nit odrezali. Jo povlečemo ven. In gremo z kvačko skozi to, ta prvo zanko, ko smo delali pol goste petlje, se pravi ne zgoraj, a pa tukajle. Gremo noter, jo zajamemo nit, ki smo urezali, potegnemo skozi. In zdaj moramo še tukajle, se pravi, da bo tak zanka nazaj,
Zdaj imamo tako, da bo cela zanka. Zato gremo iz notranje strani, tukaj le skozi, da pridemo v sredini ven. Evo tako, se pravi, v sredini tele zadnje. Tu smo, se pravi, potegnili smo sem skozi in zdaj gremo, potegnemo v notranjost čez sredino te ta zadnje. Zategnemo. Takole. In jo zdaj še samo v notranjosti povlečemo noter, da skrijemo in prav tako vse te ostanke. Evo, to je to. Zdaj pa dodamo še, jaz bom sedaj prišila še, se pravi, logo in pa v notranjost magnetno zapiralo. Magnetno zapiralo se zašije, se pravi, zašivanko, z cvirno, lepo takole, ne, bomo zašili enega tako, pa enega tako. Našitek je prišit, tudi magnetek sem že prišila. Jaz sem oboje prišila z temle cvirnom iz najlona, ki je brezbarven, tako da se potem lepo vidi, da se tako, evo, vidite. Se zelo lepo ušije in tudi zelo močno drži. Evo, zdaj nam manjka pa še samo tale čopek. Čopek bomo pa naredile tako, tole si bomo malo omaknile, da bomo orezale t-shirt prejo niti nekje tam 23-24 cm. Pa bom jaz naredila malo bolj več modrih, pa malo manj bež, tako da bom dala nekje 13 modrih, pa 7 bež trakcev bom orezala. Takole. To imamo zdaj tole. Zdaj bomo pa vsako narahlo povlekli, da bo dobila tako, bo ožje, se pravi, da bo trakec t-shirt preje ožje in bo tudi potem lepše stal. Bom pa jih malo premešala, tako da ne bojo vse skupaj bež in pa modre. To imamo to. Zdaj pa rabimo še tisto barvo niti, s katero bomo ovile čopka, se pravi tole. Jaz bom ga ovila z temno modrim kar in bom dala dolžino, se pravi nekje podobno, mogoče malenkost daljšo. Tako. In pa eno, še tisto, s katero bo tukaj zgoraj pripeta. Dali prav tako modro. Isto dolžino, malinko daljše. Takole. Zdaj pa vzamemo karabinčka. Gremo z tole nitjo preje skozi. Tako. In obrnemo tako, da je ta robek, kjer je skupaj potegeno na notranjo stran. Takole. Zdaj bomo pa tole samo prestavile v sredino in bomo nekje na sredini, probamo ujeti sredino, se skupaj dobro zvezale.
te predolge bom kar odrezala v stran. Zdaj pa vzamemo še to ta drugo, ki smo si urezali. Naredimo takšno zankico. Takole. Položimo zanko na vzgor. In bomo ovile ta daljši delček okoli. Ta repek bo gledal gor. Tale zanka ostane dol. Tako, malo poravnamo. In lepo ovijemo okoli. Se pravi, ta repek še vedno gleda tukaj le zgoraj ven, zankica pa spodaj. In ovijemo ta daljši repek okoli in okoli. Kar parkrat namotamo, malinko zategnemo. Tako. Zdaj bomo pa šle z temle koncem, ki smo ga vrtele, tukaj skozi zanko noter. Tako. In bomo počasi vlekle tega repka ven. S tem boš zanka potegnila ta spodnji del noter v pod tega, kaj smo sukale. Tako. Tako. Zdaj nam pa ostane še samo tale repek, ki je bil pa zgoraj. Tega bomo pa skrile prav tako v notranjost in sicer bomo vzele eno kvačko. In ga potegnile navznoter. Zdaj ga bomo prvo probale tukaj le, se pravi, za tole ta prvo potegniti semle. Tako. Gremo z kvačko skozi sredino od zgoraj. Da pridemo tukaj le ven. In eno potem tukaj not nižje še zabodemo oziroma obodemo. Zajamemo in potegnemo ta ostanek na drugo stran. Tako, on gleda tukaj ven. Zdaj ga pa še samo iz te strani potegnemo navzdol, se pravi, gremo s kvačko spodaj noter. Takole. Zajamemo in ga potegnemo od spodaj ven. Tako. Malenkost poravnamo. Tako. Zdaj pa še samo porežemo tele konce, se pravi, lepo počasi. Tako, da bo potem vsi približno iste ravnine. To bom jaz vzela malenkost večje škarje. Tako, evo, in je čopek končan.
Tegale bomo zdaj samo prihakljale tukaj zgoraj. Lahko se dodajo tudi okrogli karabinčki, kolikor bi želele, ampak jaz ga bom kar dala tako. Zdaj, tale torbica lahko se nosi v roki, imamo pa drugače na razpolago tudi takšne verige z ketnicami, ki pridejo prav tako zelo lepo se prav tako zahakla kar tukaj gor. Zdaj, kolikor se pravi, mi želeli, lahko se dodajo potem tukaj tudi na vsaki strani po en karabinček majhen, pa se potem pripne na karabinček. Ampak jaz nosim tako in pride čisto v redu. Tudi preja se ne uniče. Evo. Tako. Končana. It goes on and on and on. Zigzag on the clock, don't stop. Remind me of everything tonight. Now I'm on, yes, I'm in the zone. Girl, you stood up. I get a good feeling. Dreaming about the things that we could be. So it's gonna be forever. You were running up. That should kill me when I'm in spot. Don't believe me, just watch. Oh, is it too late now to say? I need a one dance. And then we start to dance and I'm singing like, be over now, but I feel it still. I want you to be happier, because I'm happy.